Papež Frančišek je na praznik brez madežne 8. decembra, tako kot vsako leto, odšel na španski trg v Rimu. Tam se je poklonil pred kipom brez madežne, ki je bil na tem mestu postavljen po razglasitvi verske dogme o Marijinem brez madežnem spočetju. Kot je papež Frančišek pojasnil po molitvi angelovega češčenja, gre za dejanje sinovske predanosti materi usmiljenja, kateri je zaupal cerkev in celotno človeštvo, na poseben način pa mesto Rim. Pred kip je tako položil cvetlice in zmolil molitev. Guardando te, madre nostra immaculata, ko te gledamo, naša brezmadežna mati, prepoznamo zmago Božjega usmiljenja nad grehom in vsemi njegovimi posledicami. V nas pa se ponovno prižge upanje v boljše življenje, osvobojeno suženstva, zamer in strahov.